intervjuja. Danes malo drugačen posnetek. Po dolgem času se v bistvu malo umikam od preventive, ko prije do COVID-a zelo veliko govorimo o preventivi, ker je pač zelo pomembna, ključna in zelo učinkovita. Ampak danes bomo govorili o bolezni sami, kaj se zgodi, ko zbolimo in kako si lahko pomagamo sami doma. To sem vzel zelo resno, kot vidite, imam zapiske, bom probal biti sicer zelo strnjen in nekako učinkovit, da ne bo ta video predolg, ker vsi vemo, da v današnjem svetu noben od nas nima praktično več časa. Zelo pomembna stvar, preden začnemo, prosim ne tega prevrteti naprej, ker je res važno, vzamte to danes, ta seminar ali predavanje ali karkoli kot en okvir. In vedno, če dobite neka navodila strani svojega zdravnika, lečečega zdravnika, urgentnega, svojega družinskega, upoštevajte tisto pred mojimi napotki. Zakaj jaz danes govorim vsem vam, ki poslušate, ki to gledate, neke generalne stvari in vsak človek, kot veste, ima svojo zgodbo, ima svoje alergije na zdravila, ima neke osnovne bolezni, ima kronične bolezni, mogoče je bil operiran na pljučih, mogoče ne sme določenih zdravil imati. In ne se prosim name zdaj obesiti in ne svojim zdravnikom reči, pa on je pa rekel drugač, a lahko raje tako tist zdravnik, pred katerim stojite, ki ima vaše izvide, vašo zgodbo, vas najbolj pozna. Danes to so nekako nek okvir, ki mogoče komu prije prav, da doma nekako reagira bolj, kot bi reagiral sicer. Ampak če greste na pregled, če dobite uradno zdravniško mnenje, seveda tisto pretehta. In jaz nikoli nočem, da se mi zgodi na urgenci, da nekomu razlagam nekaj in svetujem z izvidi v roki in mi on reči, a, sem un model na internetu je pa rekel drugač, ka bom znoril. Nam znoril, sam pač neprijetno je. In nočem biti jaz ta razlog, da to nekomu rečete. Upam, da je razumljivo. Vsak človek v medicini, ki ga obravnavamo, to je zelo odgovorno delo, ima svoje specifike in te specifike jaz tukaj ne poznam, tako da bom zelo generalno govoril, pozna pa jih ti zdravnik, ki vas je pregledal, tako da prosim, na ta način s pametjo in ne se, če dam primer, a ne, če je to križišče, sem jaz recimo semafor, no vaš zdravnik je policaj. Veste, da če prijete v križišče in policaj stoji v križišču, ignorirate semafor, ignorirate znake, ni važno, če je tle rdeča luč, pa ti umaha naprej boš vozil. No, vaš zdravnik je v tem primeru policaj, a ne, in jaz sem semafor, tako da pozabite name, če prijete na pregled k nekomu in dobite drugačne navodila. V karkoli se spuščamo, je vedno dobro vedeti, kaj nas čaka. Tako da, okužba s COVID-om. Potek okužbe naravno je nekje v dveh fazah. Se pravi, prva faza je faza, ko se virus razmnožuje, potem pa prije do imunske faze in v tem obdobju ponovadi prije do tiste hude pljučnice, ki zahteva dodatek kisika. Zdravila, ki jih uporabljamo zdravniki, pa za zdravljenje koronavirusa, žal, ni nekih učinkovitih zdravil, ki jih lahko predpišemo v obliki tablet za na dom. Obstajajo steroidi v obliki tablet, ampak se jih samo takrat aplicira, ko smo enkrat že v imunski fazi in je treba zavirati vnetje. Če jih damo prej, dejansko lahko poslabšamo stvar, ker v prvi fazi se virus razmnožuje, če damo zdravila proti imunskem sistemu, se bo razmnoževal lažje in mogoče prije do poslabšanja še preden, do katerega sicer ne bi prišlo. To zato govorim, ker imate mogoče kdo od vas ima prijatelje, ki so zdravniki, ali pa imate način, da prijete do receptov, nikakor ni priporočljivo, da jemljete sami neka terapijo za COVID, ki mislite, da bo pomagala. Če bo treba, če bo tako slabo, da boste v bolnišnici, bomo to terapijo dali. Tako da fajn je vedeti, imeti v glavi, po 7 do 10 dneh je prehod na drugo fazo, takrat se bolezen lahko poslabša in takrat smo morda malo boljše pozorni na to, kaj čutimo na telesu in kaj opazimo. Kaj so simptomi? Najbrž vsi veste, na tej točki vsi se o tem pogovarjamo, a ne? Vročina, kašelj, izguba, vonja, okusa. Morate paziti, v primeru, da ste zdrav, mlad človek, so lahko simptomi zelo blaži, če ste cepljen tudi, a ne? Tako da biti previden, hitro pomisliti, hitro se testirati, več kaj testov, lažje to stvar omejimo. Če se bolezen potrdi, vsa navodila glede karantene, glede izolacije, kako se izolirati, komu sporočiti, imate na NIJZ za spletni strani, tako da mislim, na prvi klic seveda mogoče, ki ga imate potem, ko ste pozitivni svojemu zdravniku ali pa delodajalcu, drugi pa takoj pogledati, druga akcija je, da takoj pogledate spletno stran NIJZ, preberete, kaj je treba narediti, kako se lahko izoliramo in kako naprej. Zelo velik, zelo super podatkov, jaz sem zdaj v pripravi tega seminarja, kaj bi rekel, sem šel to brati in je super stvarno. Tako da priporočam, prva postaja, potem, ko zbolite, spet na stran NIJZ. Če začnemo s splošnimi pravili, vsako virusno okužbo, to ni zdaj COVID specific, se pravi, virusna okužba, recimo vročina, strujenost, bolečina v mišicah, vse te stvari,
Glavno je, da ne dehidriramo. Povišena telesna temperatura zelo pospeši izgubo vode, ki je ne čutimo. Čutimo, če švicamo oranemo. Tudi, ko ne švicamo, izguba preko sluznic, preko kože je mnogo, mnogo večja, kot če ležite za normalno telesno temperaturo na kauču in gledate televizijo, tako da dovolj pit, dovolj hidracije je ključna stvar. Druga stvar, počitek. Mogoče ste slišali, da v določenih redkih primerih tudi mRNA cepiva lahko povzročijo miokarditis. No, jaz vam bom povedal, da lahko okužba s COVID-om zelo pogosto v bistvu povzroči vnetje srca. To je večinoma blago, še dobro, ne? Ampak če vi športate med tem, ko ste bolni, povečate možnost, da se to zgodi, pravi, da nekako prije do vnetja srčne mišice. Tako da prosim, brez nekih treningov, tudi sklec in tudi čim manj aktivni. Seveda, dobro je, da greste do stranišča, da se sprehodite po stanovanju, že zato, ker je, kot veste, COVID izjemno trombogen, to je blazno trombogen virus, dela strdke, in to pri takih bolnikih, ki smo mi opazili, ki so bili na terapiji proti starjevanju krvi. To se ni za hecati. Zelo, zelo trombogen je. In če ležite cel dan, je to še en dejavnik tveganja za pojav strdka. V venah na nogah, od kjer v bistvu najdlje more prijeti kri do srca, vene nimajo skoraj nič tlaka napram arterijam, a ne? In zato to poganjanje krvi nekako delajo mišice goleni in stegen. In če mi ležimo cele dneve, prijetem do staze, prijetem do motenega v bistvu pretoka in starjevanja krvi. Tako da definitivno šetite po stanovanju, a ne pejte do televizije, do kuhne, do stranišča, ampak drugače pa počitek nujna. In tretja stvar, telesna temperatura. Jaz, ko sem bil mali, mi je vedno mama rekla, da to telesna temperatura je super, ker ubija bakterije in viruse. Res je telesna temperatura nek način v bistvu obrambe telesa, ampak ni treba, da vas kuha, če je to neprijetno. Komu vedno priporočamo, da se zbije telesna temperatura? Srčnim bolnikom, starostnikom, a ne? Više kaj temperatura, hitrejši je metabolizem in hitrejši je srčni utrip in to oboje lahko nekako sinergistično deluje na slab način na srce. A ne? Srce bo rabilo več kisika, ker bo metabolizem hitrejši, obenem bo hitrej bilo in to lahko poslabša osnovne bolezni in dejansko povzroči težave pri kroničnih bolnikih, predvsem pri mladih zdravih, to ni toliko izrazito. Ali ni treba, da vas kuha in pri naslednjem segmentu, ko bomo govorili o zdravilih, bomo povedali, da si lahko na ta način tudi pomagate z antipiretiki. Kaj so torej tisti simptomi, ki človeka največkrat motijo pri COVID-u, ko se zdravi še doma, govorimo, a neko bolezen je zelo huda in na kak način si lahko pomagamo. Smo že rekli, zelo visoka telesna temperatura, lahko gre proti 40 kdaj in tukaj ni razloga, da ne bi vzel paracetamol, tudi ne steroidni antiromatiki, a ne? To so zdravila, ki so bila na začetku odsvetovana, ker se še ni vedlo, ali imajo kakšen slep vpliv v korelaciji z virusom na ledvice, karkoli, ampak lahko jemljate tudi to, karkoli kar zbija vročino. Seveda pa tu spet prej upoštejo to, a ne? Niso vsa zdravila za vsakega in spoštujte, nasedite svojega zdravnika. Sam COVID ni razlog, da ne bi vzel nesteroidnega antiromatika, ampak lahko imate pa vi neko drugo kontraindikacijo. Ne, mogoče ste alergični, mogoče imate hudo astmo, mogoče imate okvaro ledvic v osnovi. Ne, tako da definitivno ne vzeti, kar jaz rečem kot zlato pravilo, ker kot pravim, vsak človek je malo drugačen in upoštevite vedno na svet svojega zdravnika. Druga stvar, kašelj. Zdaj, tukaj se je dobro malo staviti. Kašelj moti veliko ljudi pri koroni. Eni kašljajo toliko, da jih boli vse. Eni kašljajo toliko, da pravijo, da je težko vdihnejo. Obstajajo zdravila za zavirati kašelj in na recept in tudi v prosti prodaji v določeni obliki. Ampak tle treba biti pazljiv. Dokler je kašelj suh, nas blazno moti recimo, seveda lahko vzamemo tablete, lahko si pomagamo na ta način. Če mi izkašljujemo, če gre ven gnoj, če gre ven sluz, odsvetujemo zaviranje kašlja. To je mogoče zdaj logično, a ne? Če pomislite, da ta sluz in gnoj pride iz pljuč in če mi jemljamo tablete, ki zavirajo kašelj, se bo tam to nabiralo in bo v bistvu zastajal sekret, prišlo bo do vnetja in mogoče to bakterijske superinfekcije. Superinfekcija pomeni, da se infekcija nacepi na že obstoječo infekcijo. Tako da, če imate suh in zelo dražeč kašelj, lahko zavirate kašelj. Če gre kaj ven, naj gre ven, čim več in naj zunaj ostane. Drugih usmerjenih zdravil, kakšnih specifičnih, ki ste prebrali mogoče na Facebooku, ki ste sfehtali recepte, steroidov, kakšnih vitaminov, ekstra, pač v akutni fazi ne rabite, ne bo spremenil poteka bolezni. Če ste prej živeli zdravo, če ste bili dobro hranjen, športen tip,
če ste imeli zadostno mineralov, vitaminov, bo najbrž potek boljši, a ne? Ampak v sami akutni fazi, da greste in kupite v lekarni za 60 evrov dodatkov, ne bo spremenil poteka bolezni. Kaj lahko spremeni potek bolezni? Vemo, dejavnik tveganja blazno hud je starost in debelost. Na kak način pa si lahko pomagamo, da bomo zboleli? Najbrž na bolj mili način pa že vemo, a ne? In to je cepljenje. Cepljeni ljudje, tisti, ki so cepljeni, dejansko če zbolijo, imajo mnogo manj možnosti težjega poteka. Če pa si od današnjega posnetka zapomnite eno stvar, če jo lahko dam en nasvet, je to, da se ob bolezni kupi ta stvar. To je pulzni oksimeter, taka mala mašinca, v bistvu ni niti zelo draga, dobi se v vseh lekarnah, v vseh specializiranih trgovinah z medicinskimi pripomočki in kaže nasičenost krvi s kisikom. To pomeni, koliko procentov od naših eritrocitov, ki so na voljo, ima gor vezan tudi kisik. In saturacija je tisto, kar nas pravi v bolnico na kisik. A ne? Tisti, ki težko dihajo, imajo nižjo saturacijo. Meni zdaj kaže 96, bi pričakoval celo malo več, a ne mlad športnik, ne kadilc recimo, ampak 97. Kaj je poanta tega? Pri pljučnicah, če se začnemo mi dušiti, ne moramo dihati, nas stiska, gremo ponad na urgenco, imamo saturacijo 90-88, rečejo, wow, to je težja pljučnica, damo kisik, sprejmemo tega človeka v bolnico. To se zgodi tudi pri COVID-u velikrat. Ampak problem pri COVID-u je, da so kdaj te simptomi malo nesorazmerni. Prvič je lahko dejansko neka bolečina v prsih, hud kašelj, pa saturacija 99%. To je v bistvu smotana bolezen, boleča, neprijetna, ampak v tem trenutku recimo ni nevarna, a ne, če si namerimo zelo dobro saturacijo in nas ne duši. Kdaj se nam čisto psihološko zdi, ko vidimo tok o COVID-u, da se bomo zadušili, da ne moramo več dihati, se damo to na prst, se mogoče malo bolj počutimo. Kar hočem reči, da pri nas ljudje pridejo peš v bolnico, ker jim žena reče, pa ti dihaš 30 na minuto, ne, ne, sve, ni, tako, slabo, ne, na ta način. Ali pa mu reče, ti imaš modra usta, kada bi se potapljal v mrzli vodi. In človek reče, dober, bom pa šel k zdravniku in pride čez vrata peš, mogoče s taksijem in ga damo na tubus čez pol ure. Ker ima 77 ali pa 75 saturacij, to je že skor periarestno, a ne, že vodi v srčni zastoj. Tako da iz tega vidika, ko se pa mogoče samo malo čudem to čutite, malo se vam vrti, v vsakem primeru nimate kaj izgubiti, da si dvakrat, trikrat na dan pomerite saturacijo in tudi vaša komunikacija z zdravnikom bo lažja. Boste rekli, včer sem imel 97%, danes bi malo tišil v prsih, imam 95%, bo rekel mogoče zdravnik po telefonu, v redu, zmer si še enkrat čez 2 ure, če pade proti 92%, me poklič in tako naprej. To je ful fajn stvar, zanesljiva stvar, ki lahko prepreči v glavni zaplet, ki se ga bojimo pri COVID-u in to je, da priješ prepozen na bolnico, zato ker dejansko ne čutiš, da te duši. Brez skrbi. V veliki večini primerov čutiš, če te duši, še v večjem procentu primerov te pač ne duši. A ne? Če boste zboleli, je več verjetnosti, da zbolite na blažji način kot na hujši način. Ampak če zbolite na hujši način, je tu možnost, da prijete prej v bolnico in vam prej pomagamo. Tako da pulzni oksimeter boljš kot 100 evrov uložiti v neke dodatke prehranske in podobno. In to je naložba, to si lahko pa posodi babici, frendu, sosedu, komorkoli. Seveda ne dokler ste kužni, a ne, ne si zmerti gor pa COVID, pa mama, daj si še ti zmer, ne, temu drugo sobo v izolacijo vršt, ker se lahko gor prinese. Je stvar, ki vam ostane in boste še kdaj si lahko pomerili. Kar se tiče samih urednosti, nekje 98-100% je normalno za enega mladega zdravega, ampak to je spet stvar, ki je ne bom definiral. Kot ste videli, prej sem moj 95-96, ko sem dal gor, zdaj imam 98, v bistvu tudi niso vsi merilci isto zahtevni, mislim isto natančni in nekje ko pada proti 90, 93 pri mlajših sploh, kjer pričakujemo, da bojo pač zelo visoki vrednosti, je mogoče dobro poklicati svojega zdravnika. Nekateri ljudje imajo pa bazalno že nižjo saturacijo, to so ponad kadilci, kronični pljučni bolniki, tako da prosim spet, ne velja to, kar jaz povem za vse enako, bodite pametni in posvetujte se z zdravnikom oziroma vedno. To je pa zdaj naslednja točka. Kaj pa so znaki, ki so nekako alarmantni? Ko imate prvič, spet, karkoli vam povem, če vi čutite, da ni v redu, da je hudo, pustite ta video, pustite na pot, kličite svojega zdravnika. Ali pa v primeru dežurstva noči 112.
Drugače pa neka nadna bolečina v prsi, huda bolečina, hud kašelj, da sili na bruhanje od kašla, da se dušite mal, da so mogoče ustnice, a ne plave, to je za poklicati. In pač za zmenice tako naprej in zdravnikom bo, če ne dobite svojega, za pač kliče urgenco 112. Kar je treba še opozoriti, imeli smo prej v bistvu pokazan dve fazi bolezni. Obstaja še ena tretja faza, ki ni čist faza bolezni, ki v bistvu po prebolelem COVID-u še nekaj časa ostrajajo možnosti tromboz. In mi vidimo recimo teden do 10 dni, 14 dni po prebolelem bolezni, da prije človek nazaj na urgenco reče, zdaj me pa spet boli v prsih in me ponovno kakšno pljučno in bolijo. Ne vedno, a ne, ker veste, da obstaja long COVID, obstaja mogoče tudi enkrat malo več o tem spregovorim, ampak obstaja jo simptomi, sindrom, ki je zdaj definiran, da se vleče nekako ta COVID dalj časa še pol pri mladih, več mesecev z nekimi subjektivnimi težavami, z nekimi bolečinami v prsih, z utrujenostjo. In to se lahko dogaja 3, 4, 5, 6 mesecev po preboleli bolezni. To, kar pa jaz zdaj govorim, je, če ste vi doma, ste preboleli, niste niti več v izolaciji, vam je pač karantena, izolacija potekla in vam začne spet boleti v prsih, hudo, začete spet kašljati, to je za poklicati svojega zdravnika. Ne bom rekel, kam morate laufati, ja, ne, ampak vsaj klic, če je pa hudo, pa vedno. Če pa se vam poslabša stanje med samo boleznijo, ne, ko ste še pozitivni, pa vedno, ko kličete za pomoč, ko kličete zdravnika na urgenco ali pa ko greste na urgenco, povedati, da ste pozitivni. Vedno, ker to je čist ločena pot, a ne, da vas ne bojo slučajno dal v neko čakalnico z ljudmi, ki niso okuženi s COVID-om, ker lahko naredite ogromno, ogromno škodo. To je to. Jaz sem šel čez vse svoje točke. Mislim, da smo pokrili te zelo bazične stvari, zelo natančnih napotkov, kdaj ja klicati zdravnika, kdaj ne, katera vrednost saturacije, katera vrednost telesne temperature, ne želim dajati, ker ni odgovorno spet, to je v bistvu posnetek, ki ga najdete na internetu, to je posnetek, ki je bolj neka generalna slika, ki vam mogoče pomaga nekak pri idejah, kaj lahko naredite doma, ni pa to neka smernica, ne se zanašati na to in če je slabo, če vas skrbi, če vas boli, če težko dihate, kličite zdravnika in seveda pustite si pomagati. V vsakem primeru še vedno velja, da je najboljša stvar pri COVID-u preventiva. Če se cepiš, se lahko najbrž izogneš bolezni ali pa jo preboliš v blažjem obliki. Če se res bolite cepil, če se res ne želite cepiti, če imate neke objektivne razloge, da se ne morete cepiti, pa paziti na se, ne razkuževati roke, nošenje mask, brez dotikanja obrazov, sploh na javnih mestih in še malo pa bo, v bistvu bom jaz rekel, če ne bo slabš, bo boljš in bo boljš. No, malo smo, tole ni, ta COVID ni šprint, je maraton, ampak v vsakem primeru bo šlo na boljš. In jaz upam, ta posnetek komu pomaga, za tiste, ki mogoče gledate, pa ste bolni, čim boljš, želim čim boljše okrevanje, da to ste čim boljš, čim prej boljši. Za tisti, ki pa gledate preventivno, pa samo upam, da ostane pri preventivi. Sicer pa se odlično imejte in se vidimo naslednjič. Thank you.